Rakić, Ivo Urok bi lahko dobil recimo slabši oceni kot Hrgot. Vodi torej sedaj Lukaš Hlava pred Hrgotom in Vaculikom, na vrsti pa je Mitja Mežnar. Prva sezona v svetovnem pokalu, šestkrat točke letos, 91 metrov je skočil v kvalifikacijah Mitja Mežnar. Ja, ni slabo. Čez 90, kar pomeni, da bo trepetal. Ja, 93 metrov, lepa daljava za Mežnarja. Kakšne bodo ocene, mislim, da je bil v zraku precej lepši kot pred njim Lukaš Hlava. Ja, vendar, ker je izredno velik skakalec, ga sodniki kar kaznujejo za vsako napako. Pol točke napram Lukašu Hlave je dobil manj.